In Kupriden ješ nazaj? Ne, pa ti samo ostani, imam ti se dolge hodnike, ne. Tam dol so vrata, pa treba, ne. In jaz prijem tam, pa prema vrata, pa ne ješ. Pa tam dol zagledam Madonna enošo. Riz. Je bil pa lep, mlad in to je siv, ne ta nemški občaj, črni baton, prav tista prava volka, krasen. Radijske zgodbe o ljudih, ki ustvarjajo duh časa, na Radiju Študent. Včerajšnje predsedniške volitve so prinesle veselje in žalost, kot je to značilno za skoraj vsak praznik demokracije, kot nekateri radi rečejo. Seveda so bili v Peterletovem taboru vidno skisani in večinoma niso bili zmožni podati razumske refleksije za močan poraz, ampak so se večinoma zagovarjali, medtem ko so v Tirkovem taboru pričakovano praznovali dolgo v noč, pri tem pa so nekateri politiki že napovedovali poraz desnice na parlamentarnih volitvah leta 2008. Peterletov tabor pa ni doživel samo poraza, ampak prej kar polom, saj si je malo kdo iz njegovega tabora mislil, da bo dobil dejansko samo malo več kot 30%. Večina je pričakovala namreč vsaj 40%. Peterle se je po prvem krogu zavedal, da bo v drugem poražen in njegov tabor je izbral igro na vse ali pa nič, kjer pa je še bolj pogorel s svojimi izjavami o Tirkovi vlogi med osamosvojitvijo Slovenije in zastopanju Federacije Jugoslavije. Omenjala sta se tudi dva Tirkova članka iz leta osamosvajanja, v katerih pa ne piše nič o zauzemanju za federacijo, ampak samo opisuje formalna pravna dejstva, ob katerih se lahko država osamosvoji in da zato ni dovolj samo plebiscit, kar se je potem izkazalo za resnično. Vlada in Peterle še vedno trdijo, da niso izvajali negativne kampanje. Pa poslušajmo na začetku, kaj sta imela zapovedati poraženec Lojze Peterle in težko kategorni šampion Danilo Tirk po razglasitvi usporednih volitev, ko so na desnici že vedeli, da so popolnoma pogoreli, Tirk pa je že vedel, da je zmagal. Je po mojem prišlo z poudarkom na gospodarsko-političnem kontekstu, kakršen je danes v Sloveniji, ko ljudje z marsičem niso zadovoljni in seveda to pripisujejo vladi. In z tega vidika je bil gospod Tirk, ki so ga podpirale opozicijske stranke v boljšem položaju. To je bilo prvo vprašanje, da ne začnemo z izidom, kar večinoma vsi začnejo. Me zanima iz desnice, večinoma, ko sem bil v štabu od Peterleta, govorijo, da ta antipropaganda ni imela veze pri izidu, ki je Peterlet dobil, bil je dost nizek. Meni se vsem zdi, da je to imelo pri izidu dost zraven, ker so se pač sami sebi diskreditirali. Kako vi gledate na to? No, jaz vem, ne mislim, ampak vem, da negativna propaganda vedno škoduje tistim, ki jo začnejo, ker pokaže se, da ne mislijo pozitivno in voljivkam in voljivcem to ponovali ni všeč. To je primer posod po svetu, ne samo pri nas. Tako da nekaj škode, najbrž ta so te negativni elementi propagande oziroma negativne kampanje imeli. Koliko je pa to predstavljalo v celotnem izidu, pa težko rečem. No, če bi gledali Irak, je to težko isti sistem, ampak da gremo naprej, da rečemo, leve stranke, ki so vas podprle, pravijo, da je to že simptom za naslednje parlamentarne volitve, da bo desnica tam zgubila, se vi s tem strinete, oziroma, da ste vi ta ključna figura, ki je pokazala na to, da volivci ne zaupajo več desnim strankam. Mislim, da so to prehitra sklepanja. Predsedniške volitve so vedno nekaj posebnega. Mislim, da so tudi te predsedniške volitve bile. Tukaj volivci odločajo o
osebnosti, ne o strankah in strankarski politiki. Jaz ne mislim, da je moja izvolitev nujno napoved spremembe prihodnje leto. Treba je počakati. Eno leto je še časa, marsikaj se bo še zgodilo. In moja izvolitev je pač izraz razpoloženja ta čas in želje ljudi na slovenskem, da, da doživijo še kaj novega v slovenski politiki. Za konec bi se vprašal, ajde, stereotipno vprašanje, prva stvar, ki se želite kot predsednik spremeniti oziroma jo sprejeti? Ja, če mi govorite o spremembah, je to seveda zelo resno vprašanje. Jaz bi rad doživel, ne, takoj na začetku, pa mogoče še pred začetkom mojega mandata, da bi se popravile delavske plače in s tem potem povezane pokojnine, ki najnižji zneski, ki ljudi, ki jih dobivajo, spravljajo zelo težak položaj. Mislim, da je tu treba nekaj napraviti in rad bi pomagal, da se to zgodi čim prej. Tu če za to ceno nižjih plač v Afriki? Kakšno zvezo pa ima to? Ja ne vem, verjetno ima, glede na to, da imajo v Afriki nizke plače oziroma tam sploh nimajo plače, mi tukaj po ceni kupujemo, to ni čez brez veze. Ja, pa mi ne kupujemo stvari tako, da bi Afriki škodovali, tako da jaz ne verjamem, da je ta zveza direktna. Če se boste želeli kdaj z mano pogovarjati o razvojnih vprašanjih na Radiu Študent, jaz sem v Združenih narodih predvsem o tem razpravljal in bi vam predlagal, da me kar povabite, pa bom prišel, pa se mu lahko utemeljito o tem pomenili. To smo mislim reči za konc, da upam, da bomo še v navezi, tudi ko bote predsednik, ker dosti ljudi potem, ko zasede pomembno funkcijo, nas ne šmerilo več po domače. Ampak bi rekel vsem za konec, a vete, kakšen odstotek ima Nike v Kitajskem? Tega odstotka vam zdaj ne morem povedati, glede Radio Študent bi pa rekel, jaz sem na Radio Študent precej pogosto hodil, prej v 80-ih letih, zadnja leta manj, ampak če me boste povabili, bom že prišel, brez prvi bodite. Sedaj pa poslušajmo, kako je svoje občutke ob porazu svojega junaka izrazil finančni minister in predsednik Nove Slovenije Andrej Bajuk. Jaz bi rad uporabil to izredno priložnost, da sem v imenu Nove Slovenije našemu Lojzetu ponovno zahvalim za vse, kar je dobrega naredil za slovenski narod, za slovensko državo, predvsem pa to, da se je v tej bitki za najvišje mesto v slovenski državi ponovno izpostavil in dal na razpolago vse svoje izkušnje in svoje delo. Volivci so pač izrekli svojo besedo. Edino, kar mi preostane, je, da iskreno čestitam doktorju Turku. Mislim, da je in mu zaželeti, da bo dejansko uspešno izpeljal vse to zaupanje, ki ga danes žali.